Štart. Lep dan. Snemanje, kolesa. Že, ja? Zdravo, kar tamle na začetek. Predprijava, plačano, Hribljan. Tole sam en povod. Koliko malo ste začeli letos hoditi? Včasih 2 čez 9, če ni nobenega. Hvala. Na balanci. Lega. Smo zgodni. Zgodni, ja. Cifra 106. Evo nas kle na štartu. Sem eden od prvih. Sonce je, toplo je. Duo smo končno nalepke. Run Tiger. Tukaj še nisem bil. Trasa je 5,4 km, 400 višincev, kar pomeni 7% povprečje. Bom pa šel zdaj pogledati še traso, da vidim, kako sploh izgleda. Sem pogledal, da je tam nekje 19 minut. Ja, to najboljši ima res 15. Bi rekel tak fajn klanček v senci, konstanten klanček. Ugnala je zid, kar se je zrušil v poplavah. Koliko je še? Ford Endurance Energy Unit Gel. Enega stisnem predirka, uporab mojo kodo 15%, Matija za H2. Čudovito vožnjo, prijetno dirko, predvsem pa varno, pa da se boste dan z nami pri nas dobro počutili. No pa gremo. Pripravljeni, pozor. Res nisem pričakoval, da bo toliko glasna pištola. Na začetku sem pozabil štartati Brightona, tako da me je opozarjal. Kot prvo bi se rad zahvalil organizatorju za poslane posnetke s terena, ki so res naredili še bolj zanimiv video. Tega res nisem pričakoval, tako da še enkrat hvala in upam, da boste uživali. Moj cilj za to dirko je, da končam pod 19 minut. Glede na to, da sem Brightona prižgal pozno, moraš zraven trenutnega časa prišteti 22 sekund. Na tem ovinku se je vse začelo. Hitrost je narasla, tempo se je zvišal, začele so nastajati luknje. Kar z glavo, da se ne bom spekel pred koncem. Leteči snemalec na električnem kolesu iz ozadja se je hitro premikal med glavnino. Glavna zvezda, ve. Tiš me, tiš. Med tem časom sem pa jaz probal držati skupino, ampak še zmeraj sem gledal, da ne bom preveč stisnil. Tako da sem držal nekje 340-350 vatov, saj sem imel tu tak plan in sem videl, da se počasi približujem ostalim kolesarjem. Tako, kot se je tudi snemalec iz ozadja približeval meni. Prva skupina, ki je bila slabih 200 metrov pred mano, je že šla mimo te jasnine. In potem me je končno ujel. Drž ga! Mislim, da si ti. To pa je bil dobesedno leteči snemalec. Na tem delu se je cesta zožala, ampak ker so bila samo dva, ni bilo nobenega problema. Med tem časom je snemalec že ujel prvo skupino 5, kjer je bil tempo res visok. Po 10 minutah sem bil dobrih 45 sekund zadaj za prvo skupino. To sem tudi lahko videl na naslednjem ovinku in pa da imaš za občutek, koliko je to razdalje.
Prva skupina se je dokaj dobro držala skupaj, čeprav je tempo sam naraščal. Trenutno imam že 192 srčnega, kar je še znotraj moje meje. Poleg tega sem pa že naredil 10-sekundno luknjo za tekmovalcem za mano, zato sem sam vzdrževal moj tempo in ga držal. Medtem je Aljaž v prvi skupini že kazal znake ustavljanja. Se je odprla majhna luknja, ki jo ponavadi nikoli nočeš imeti. Na čelu skupine je bil Mitja Dovnik, ki je držal tempo skupine, za katerim je bil Marko Plank. Jaz pa sem se že močno boril s samim sabo. Po dobrih 40 sekundah je Aljaž že spustil prvo skupino. Tako so bili samo še 4 kandidati za stopničke. Glede na tempo, ki sem imel, sem bil malenko zadaj, tako da sem mogel nujno še bolj pritisniti v rdeče, če sem sploh hotel končati pod 19 minut. Dober kilometer pred koncem je spustil prvo skupino tudi lanskoletni zmagovalec Marko Plank. Zdaj so ostali samo še zadnji 3 finalisti, Mitja Dovnik, Jan Jazbec in Matej Kangler. Prva skupina je v zadnjih 400 metrih tekme in vsi čakajo, kdo bo naredil prvo potezo. Vedel sem, da je še dobrih 200 metrov do cilja, no, vsaj sklepal sem glede na Strava segment, tako da sem dal vse od sebe. In tukaj sem ugotovil, da Strava segment ni konc tekme in da je še dodatnih 200 metrov, tako sem z zelo omejenim časom šprintal, kar je še dalo od sebe. Po 19. Yes. Evo ga. Na koncu sem bil malo zmeden, ker niste vedel, če je tam cilj, ni... Ja. Pa si videl pol to, ja. A kaj je krožna? Preživo? Prehiter sem začel. Ne da, ja? Sem mislil, da me bo dobro, ampak sem še zmagal. Ni šlo zadnje. Boš tako low preparation? Ja. Ja, pa boš te pele. Po 19. Prva grupa. Ne. Ti? 23. Koliko so ti savinski kritički odgovarjati? To je tako reda, konstanten tak. Za tebe, le. Pa senčka, joj. Za tebe, Torej, kategorija nad 40 let. Tretje mesto, Nejc Golob. Uvrščenega v tej kategoriji Mitja Berzelak. In najboljši Marko Paher. Torej, do 40 let. Tretje mesto, Mitja Dovnik. Na drugo mesto pa se je dobesedno povzpel Matej Kangler. Prvega mesta pa se je ta tekmovalec tako očitno razveselil in to je Jan Jazbec. Ti 3 tekmovalci so bili tudi absolutno najboljši danes na 3. kolesarskem vzponu. Ženske do 40. leta. Tretje mesto si je danes privozila Patricija Goričan. Druga pa je bila Lucija Knez. Prvo mesto pa je ubranila od lani domačinka, ki je menda danes podrla tudi svoj osebni rekord. V cilj je pripeljala s 23:27. In to je odlična Tajda Glamočak. Res bravo, odlična tekma, tudi med vami korektna, spoštljiva. Organizatorje, lepo, res je čudovito, da prijete takle z vseh koncev nas pozdraviti, nas pogledati. Odlična organizacija, tudi golaž na koncu je bil res odličen. Dobra cesta, predvsem v senci. Sama trasa je ful zanimiva, ker je tak konstanten klanček. Vmes se še 2-krat poravna,
Jaz sem zadovoljen, sem dosegel moj cilj pod 19 minut, je pa znesel za 6. mesto v kategoriji in absolutno upam, da si užival. Narod se na kanal in se vidimo naslednjič.